A ste vedeli, da begunska kriza še vedno traja? Res. Če vklopiš TV, nimaš takšnega občutka. Noben ne poroča o tem. Predvsem zato, ker imamo veliko večji problem. Po državi razsaja beseda, ki mora ostati neizrečena. Gre zgolj za neko tragikomično iskanje načinov, kako ne bi uporabili tiste besede novo. Kar je smešno. Kaj je smešno? Janezek pravi, da se vlada na vse pretege izogiba besede na O. In katera beseda je to? Mogoče odgovornost? Te besede se politiki pogosto izogibajo. Mogoče obvladovanje krize? To nam tudi ne gre preveč dobro, ne da ne. Ali pa se izogibamo besede? O, pizda, Evropska unija ne funkcionira. Ne vemo, kjer je besede, govorimo. Dajmo pogled. Po mojih informacijah nobeno v Sloveniji ne kupljena. Tudi za v tem trenutku takšne kot je na Mađarskem, karkoli, pač to že na njihovi strani pri nas ni. Dobro, se bomo pa tudi mi izogibali tej besedi. Situacija je torej sledeča. Cmerar nas miri in pravi, da sploh ni tako hudo, kot se nam zdi. In da bomo tisto stvar na O postavili le v skrajni sili. Po drugi strani pa SDS opozarja, da smo praktično že islamski kalifat. In da bi morali zgraditi najmanj kitajski zid. Jaz sem se pogovarjal s predstavniki slovenske vojske, ki so mi dejali, da ukolikor bi angažirali celotno vojsko, celotno policijo, gradbena podjetja iz Slovenije bi na 670 km meje, kolikor jo imamo, lahko to ograjo postavili v 2 tednih. A vi se tist, k enem človeku rečeš, da je celo življenje pil iz vodnjaka znanja? No, Mahnič je cel life grgral samo. Kakorkoli, Peden Pet pravi, da lahko ograjo na meji s Hrvaško postavijo naša gradbena podjetja. Okay. In katera gradbena podjetja, Žan? A jih še kaj imamo? Zidar vprašanje, če še sploh živ, kaj tako bolan. Hilda Špila Gumitvist v zaporu. Černigoj pa nekje nove štile za lopate montira. Ne? Kdo ti bo tep postavil ograjo, Mahnič? A? Ti povej. A bomo zaposlili kar begunce? Hm? Če zrihtaš Hildo, jih ne bo niti plačati treba. To je jasno. Lahko ograjo postavijo kar okrog sebe pa bo. Ne? Naši gradbinci, je rekel. No, in če smo že pri besedi na O, lahko nam pomaga nekdo drug. Jep, mađarski Eric Roberts pride jutri v Lendavo, kjer se bo srečil tudi s Cmerarjem. Ne? Govori se, da bo Cmerar Orbana prosil, naj mu neki žice posodil za mejo. Lahko rečemo, da bo Cerar Orbana žicev za žico. A se videli to? Besedne igre. Ne? So pa zanimive številke okrog beguncev. V zadnjih 20 dnevih je mejo prečkalo več kot 150 tisoč beguncev. 150 tisoč ljudi, dame in gospodje. Toliko ljudi je v Mariboru. In meni se zdi, da mi na to nismo bili pripravljeni. Kaj točno smo pričakovali? Dajmo zavrteti čas nazaj na 1. maj. Število beguncev, ne, Nemci si zelo želijo pravičnejšo porazdelitev beguncev v EU, smo mi kakšno drugo cifro od 15-20 rekli, kar je zelo malo. Ne, mi smo pač tisto številko uporabili, ki nam gre po razrezu. Po razrezu. Maksimalno 20 beguncev v Sloveniji. A se spomnite te dobre stare čase, ne, ki smo bili še optimisti. Ko smo mislili, da ne bo begunske krize, ampak en avtobus turistov iz Sirije. V njih 20 bomo pa že dali v hostel, ne? Več jih pa itak nov. Matematika 2 za osnovne šole nam pa ne gre, a ne da je kahl. Ampak mene nekaj druga zanima, ne? Begunska kriza ni samo naš problem. Schengenska meja je meja Evrope. Zato bi nam morali pomagati, je tako. Dunaj je rešil Martin Krpan, ne pa cesar z zlato krono in štilom vriti. Ampak Krpanu so vsaj dovolili, da se naprej, da še naprej šverca sov. Bo Evropa pomagala? Na pomoč našim policistom bo prišlo 400 evropskih, smo poslušali. Bruselj je obljubljal, naši politiki pa prebivalstvo merili tudi z večmilijonsko denarno pomočjo. 13 policistov iz Nemčije in Avstrije je vse, kar je doslej uspelo iztržiti naši državi. Policajev z Nemčije in Avstrije. In zdaj se bo pridružil še 2 ali 3 ducate policistov iz Litve in Estonije. Kdo pa rab vojsko? Hanžek, lahko greš v miru nazaj spati, vse je okej, okay, ne bo vojske. Radio študent, v easy, vse je okej. Okay. Civilna družba je varna.
stari, kar začnite frkati naprej, pa eno vinilko v gor vrš, ali pa cego v glavo, isti trek, problem rešen. Kaj pa denar? Mramor je rekel, da nas bo begunska kriza drugo leto stala vsaj 123 milijonov. In iz katere riti naj jih potegnemo, če smem vprašati, se bo tudi tukaj mama Evropa izkazala? Računamo že zaenkrat na 10 milijonov, kasneje pa seveda bomo uveljavljali v celoti ta zahteve, ki smo ga že stavili. Slovenija namreč zahteva 125 milijonov evrov in to ne denarja, ki je za Slovenijo že rezerviran v evropskih skladih, ampak dodatnih 125 milijonov. Evropa za zdaj ponuja 73 milijonov. Bravo, Evropa, vedno se lahko zanesemo na vas. Angela s svojo bajto povab kup folka, najebe pa cela ulica. Ne, je tako, ker pa treba škodo plačati, se naredi pa Francoza. Ne? Angela, ne se zajebavati. Že tako vas moramo švabe polet na avtocestah prenašati. Zdaj pa še to. Ne? Boste vi videli, bomo mi Norvežanom obljubili nebesa pod Alpami, pa vi ograje pa šotore postavljate. Bratwurst, banda ena. Morate vsakič zjebati Evropo. Zmeri ista stvar. Enkrat Juden raus, drugič Islam in, dejte se odloči, no. Me pa še nekaj zanima, ne. Vsem je že jasno, kaj si o beguncih mislijo desničari. Eni bi jih poslali v Auschwitz, drugi bi jih na mestu strelili. Kaj pa počne ona druga stran, levi aktivisti? Popolna svoboda gibanja za migrante. S temi pozivi so napetosti med prebežniki povzročali tudi levi aktivisti iz vse Evrope. Danes so se zbrali v nekdanji ljubljanski tovarni Rog. Ja, mladi levičari so se zbrali, da nam povejo, da imajo begunci pravico do svobodnega gibanja po vsej Evropi. Nekaj, če se nihče prej ni smel početi, če ni bil državljan Evropske unije. Zdaj pa bi preskočili vsa pravila in dovolili, da se lahko čisto vsak sprehaja vse posod. Pametno, mladina. In zakaj se še zauzimate? Dajte mi samo razložiti, če je Rog javni prostor, zakaj mi do tega, vi ste to... To ni javni prostor, to je zaseden prostor, za aktivistične dejavnosti. Can you turn your camera, please? Can you just please explain to me why we are not supposed to record if this is a public event? We just... I advertised on a Facebook. Can you please stop filming? It's public place. Yeah, man. No, it's not public. This road is a public place. A ste slišali? A ste slišali? To je zaseben prostor za aktivistične dejavnosti, je dejala. Dajte se drugič v kleti dobiti, pa ne noben snemu. Družba, pri nas so mediji tukaj zato, da pokažejo, kaj se dogaja. Eni celo, da pokažejo, kako se je v resnici zgodilo. A nam kaj skrivate mogoč? A si ti imel... A sem jaz videl, da ste imel joint v roki mogoč? Ja? Ste pohali, ne da ste? Če prije policija in med vas spustijo psa, bo ta dal odpoved. Rex! Tele. A pa ti zajebavaš? A ne vohaš, te imaš nos zamašen? Zadetki. Ok, stanje pri nas je torej takšno. Na eni strani so ljudje, ki bi sam vzeli šmajser pa pobil vsaga, ki je doma malo bolj južno od Kolpe. Na drugi strani imaš pa zapohane aktiviste, ki imajo koledar še zmer na 1979 in jih sicer ni strah 150 tisoč tujcev, večina brez identitete, ki ilegalno prečkajo mejo, o katerih roko na srce ne vemo nič, jih je pa strah dodatnih pojasnil slovenske vojske. Nekje vmes med tema dvema hordama pa enih pet normalnih ljudi, ki delajo in so objektivni in se zavedajo, da se svet spreminja. To pa je res. Je pa ena velika razlika med levimi aktivisti in ustrajniki pred sodiščem. Janševe ovce se vsaj zavedajo, da moraš z mediji sodelovati. Pri njih je jasno, kaj hočejo. Masleša, odstop! Ok, razumemo. Hočemo pravico, v redu. Udbo, mafini, razumemo, odkljukano. Oni vladajo in vsem je jasno, kaj hočejo. Ne? Pri teh trolejbusu pa niti ne veš, kaj bi točen. Tepli bi policaje, begunce bi vzeli k sebi domov, novinarje bi pa ukinili. In njihov edini glas je Mr. Bean iz radija Študent. Oh, pardon. Pardon. Mene? Pardon. Lapsus lingue. To je Matej Jankovič iz radija Študent. No, za neke kvazi intelektualne pacifiste so ti mojstri nekam močno militantni in proti svobodi tiska. A se komu sanja, kaj hočejo levi aktivisti? Morda nam razložijo, ko jim zmanjka robe. Hvala za ogled, ne pozabi pa tudi na ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22.40 na Planetu.
tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.